Dobre jutro, Sonia. Dobre jutro, svet. Pa nije dažo danas. Dobre jutro. Kako da? To je za zmenek. To je za zmenek, nisam... Ja to je za zmenek. Ne, ne pomoći kako. Oj, siže. Ne zgleda tak lijepi dan. Da bi prijela mija nekoga na sprehod. Zmenek te čaka čez pol ure. Čekam Andreja da pride ven. Danes gremo na zmenek z dvema različnjima prevoznima sredstvoma. Moje je poni. Andrej pa pride ven z električno rolko. Ale ga! I am ready. Kje pa kaj? Ti gre s ponijom? Zmenka. Je to oni poni iz onega zmenka okoli Velenjskega jezera, ko smo se vozila? To je moj poni. Tvoj poni? Kaj je bil mogoče na Vršiču? Ja. Dobro te gre. Moram reči, da Andrejo pa kar gre to rolkanje, da bez. Evo, zovem pa jaz, Goni, Goni, Katja bo probala se longboardat. Zato, ljudje so si kupili sladoled, so v nevarnosti. Kar gre, a? Če? Ne zdi, jasi nisi ti prvič na te rolke. Ne, nisam. Smo že prvi nazaj probovali. Gremo. Vozim se, števec kaže. 120. Si okej? Okay. Zdaj pa skošal z opne. Jo. Presen. Ne bremzat s toto roko. Ne bremzat pa ne. To sem pa že jaz včeraj ugotovil. Malo imaš umazano, tako lepo majico. Kaj to zdaj na majico? Si bilo te to? Ja, si bilo. Ni bilo bilo je smešno. Ne, ni bilo. Za čist en mali trenutek. Pa pa ni bilo več smešno. Pa, no, ve. Vse je vrelo, gremo dalje. Nič, grem jaz dalje. Kaj peleš rolko na sprehod? Vidi, nekaj. Vidi, gremo. Vidi, no. Kaj te zdaj na rolko? Zdaj razložim. Razložim, kak sem do te rolke prišel. Bila je nagradna igra na Instagramu. Raziskujte s Hoferjem. In bil sem žreban. Zadel sem rolko. To je električni longboard. Prvič po enih 20 letih sem na rolki. Je pa zanimivo, ker je električni. Imamo tole. Komande. Rolka, vse kam ima. Eno kartino za filat. Na drugi strani gum za polnic. In to je to. In se pelaš. Tako da je v življenju vse mogoče. Sam se delujte. Tudi rolka vam lahko ide. Gremo dalje? Jaz grem po rolku. Pravkar ste imel telefonski pogovor z enim izmed mojih najboljših prijateljev. In zdaj ve, kam gremo. In zdaj Katja ve, kam gremo na zmenek še naprej. Kam gremo? Na najboljšo pico. Najboljšo pico, kam? V Paradajz. Nik.
kakšne izgube. To je cesta naprej. O, jo že slišim. Smo prispela. Ja. Parkirala smo. Svoja vozila. Jaz vam definitivno pico, ja. A sem še ne vem kjero. Zdaj, kaj vam jaz priporočam, ko sem že bil parkrat tu, je koniška. Pelati sir, mleto meso, slanina, paprika, koruza, načo sir. Jaz bom kar eno koniško. Torej, smo v pizzeriji Paradajz v Slovenski Bistrici. Prva taka pizzerija je bila odprta v Konicah, imam prav. In sicer že tam smo ravno hodila na pico, ko pa smo se preselila v Slovensko Bistrico, pa je pizzerija se preselila za nama sem. To je bilo pred 4 leti, tretjimi nekaj dajega. Smo bila pa tako da najma definitivno najljubša pizza. To je res pizzerija s posluhom, ki predstavi svojo poslovalnico oziroma odpre novo poslovalnico v kraju, kamor se ti preseli. In midva smo prispela na cilj. Yeah. Moj top tip za rolkanje po mestu je, imejte neke tekočine zraven, če bo brez oblačka, tako je zdaj. In pa top tip, če ste v Slovenski Bistrci, grete v pizzerijo Paradajz. Ne bo vam žal, ne bote lačni, pa se še bote vrnali. Pa še kaj, ja, da naj všeč kaj, komentirajo, pa delijo tole video, če mislijo, da je to komorkoli zanimivo. To pa si herja. Se vidimo na naslednjem zmenku. Uživajte video.